Pozdravljeni v novi epizodi AEQ vprašanj in odgovorov, kjer vsakič odgovorim na 3 vprašanja na način in z namenom, da lahko bolj spoznate pogled in pristop, ki ga pri AEQ metodi uporabimo za reševanje ali pa pomoč pri omilitvi, izboljšanju ali pa odpravi določenih kroničnih stanj, bolezni ali bolečin. Tako da si lahko lažje določite, ali vam je AEQ pristop uporaben ali ne, in vam s tem upam, da prihranim kakšno minuto razmišljanja ali pa dvoma v to, ali bi ali ne bi se učili AEQ, da bi uredili ali pa pozitivno vplivali na vaše kronično stanje. Tako da danes imam spet nova 3 vprašanja, ki sem jih dobil od vas, v katerih prosite za razlago oziroma odgovor. Tako da bom kar začel s prvim. Spoštovani gospod Aleš, prosila bi vas, da odgovorite v priložnosti, ko bo na vrsti moje vprašanje, ki se glasi: kako si z AEQ metodo oziroma če si je mogoče s to metodo omiliti simptome oziroma se pozdraviti oziroma urejevati psoriazo? V 30 letih, kar sem psoriatik, sem si blažila simptome predvsem z alternativnim načinom, saj mi telo nikakor ne sprejema agresivnih metod uradne medicine, kar je zelo hudo. Imam prizadete kože več kot 60%. Prišla sem do spoznanja, da je vzrok za nastanek in rešitev v meni. Zadnjih 30 mesecev delam na prepoznavi svojih miselnih vzorcev in delam vaje, do katerih sem prišla na podlagi literature iz knjižnic na temo, kako si pomagati sam, vendar se mi nekako dozdeva, da mi še nekaj manjka. Pred kratkim sem se želela udeležiti vaše delavnice AEQ, vendar sem si premislila, ker se mi je zdelo, da še premalo vem o tej metodi. Zdaj poslušam vaše odgovore na vprašanja in me zanima vaš odgovor na moje vprašanje. Zanima me tudi, ali bi bilo bolj smiselno se udeležiti delavnice oziroma programa ali osebne obravnave pri vas osebno. Če začnem na koncu, AEQ kot pristop za urejanje težav se je najbolj pametno učiti na programu, zaradi tega, ker program omogoča postopno, počasno in s tem dovolj poglobljeno ali pa vedno bolj poglobljeno spoznavanje metode, zaradi tega, ker so vzroki za takšno stanje, kot je vaše, zelo globoki, dolgotrajni in v bistvu segajo verjetno več generacij nazaj v vaše prednike, ki niso enostavno našli rešitve za bes, za protest, ali pa niso mogli uporabljati besa in protesta za učinkovito ureditev tistega, kar jih je motilo, oviralo, ogrožalo ali omejevalo. In seveda potem, ko se to stopnjuje naprej, greste v stanje gneva, gnusa in prezira, kar pomeni, da poskušate narediti distanco, karanteno ali pa tampon cono, da se odmaknete od tistega, kar vas toliko moti, ovira, ogroža ali omejuje, da se vam gnusi, da to prezirate, in če tega ne naredite, se pa to energijo ne morete spremeniti dejansko v energijo potrebno za spremembo odnosov in da pustite določen odnos za sabo, da se umaknete ven iz njega, ali pa da uničite določeno vrsto odnosa, tako da ga nadomestite z novim vedenjem v tem istem odnosu. Potem so tukaj seveda dolgotrajne in težke travme, ki so v telesu zapisane že dolgo časa in individualna obravnava, se pravi, da pridete do mene na pogovor ali pa kjer določva bolj točno, kaj vse je možno, kakšni so vsi možni razlogi za vaše trenutno stanje, da z vami delam na mizi ali pa
običajno zaradi prezasedenosti usmerim ljudi na svoje učence primerne stopnje, primernega znanja. V tej uri pa pol, pa tudi v večjih srečanjih je težko oziroma lahko se določijo določeni deli vaših, določeno področje vaših težav. Se da dovolj jasna razlaga, da vam postane jasno, zakaj imate na telesni ravni takšne težave, da jih greste lahko potem urejati. Sam problem je, da je vedno težava v razliki med tem, kaj vaša zavest želi in zmore, in s tem, kaj imate v podzavestnem delu možganov, kakšne vzorce, kakšne obrambne mehanizme, kakšne sisteme, ki vam otežujejo vedenje, ki bi vas potegnilo ven iz kroničnega stanja. In spreminjanje podzavesti je pa zahteva počasno, postopno, dosledno, sistematično, progresivno delo, in tega z individualno obravnavo ni mogoče primerno zagotoviti, ker enostavno ni dovolj časa, ni dovolj terminov za kaj takega. Zato so bili razviti AEQ spletni programi, kjer pa lahko vsak dan, 1 uro zvečer posvetite temu, da se učite AEQ pristop, spoznavate določene zakonitosti, fizikalne zakonitosti, zakonitosti časa in seveda spoznavate, kaj je čustvena zrelost in kaj je čustvena učinkovitost, ter na ta način na programu dvigujete svojo celostno čustveno zrelost in celostno čustveno učinkovitost. Zdaj, celostno pomeni, da dvigujete kvaliteto ali pa raven učinkovitosti in zrelosti v celi somi, se pravi v telesu, podzavesti in zavesti. Ker zelo veliko ljudi ima lahko zelo visoko zavestno čustveno zrelost, potem kar pišete, koliko dolgo se že s tem ubadate in kaj vse počnete, bi lahko celo rekel, da v vašem primeru je verjetno čustvena zrelost, zavestna čustvena zrelost bistveno višja od telesne in podzavestne. Samo težava nastane, da če je samo v zavesti visoka čustvena zrelost in da intelektualno ali razumsko razumete, kaj vse in kako, to še ne pomeni, da ste karkoli spremenili v telesu. Težave, se pravi psoriaza, je pa telesen problem, to ni, se pravi, nimate teh vnetij, pa izpuščajev, pa spremenjene strukture kože v vaših mislih, ampak jo imate na vašem telesu, kar pomeni, da je potrebno spreminjati telo. Spreminjati telo je pa počasen proces in zaradi tega so tudi programi sestavljeni tako, da traja 6 dni na teden, vsak dan 1 uro, pogosto je neugodno, neprijetno, zahtevno, tudi nadležno, imate močen odpor do tega, ampak kljub vsemu pridete in s tem v bistvu postopoma dvigujete čustveno zrelost, zavestno čustveno zrelost pri ravnanju in delovanju s telesom. In na tak način spreminjate zavest, spreminjate telo, spreminjate svojo okolico, ker se drugače odzivate na okolico in drugače vplivate na njo. In s tem, ko v bistvu spreminjate zavest, telo in okolico, podzavest nima več druge možnosti, kot da se počasi spremeni v novo obliko strukture, razvijete nove nevronske povezave, stare počasi razpadajo, ter naredite update ali pa upgrade podzavesti in tudi avtonomnega živčnega sistema, kar pa potem spremeni vašo celostno čustveno zrelost in učinkovitost in vam omogoča, da ni več potrebno viške energije oziroma gnev, gnus, prezir izražati skozi spremembe kože, ampak da to energijo dejansko lahko uporabite za to, da določena vedenja, določene odnose, ki vas spravljajo v kronično nemoč, lahko že desetletja, pustite za sabo, jih dejansko ugasnete, lahko rečemo tudi ubijete, in jih zakopljete oziroma jih pustite mrtve v narekovajih
v sedanjosti, ki potem, kar pomeni, da ne grejo več z vami naprej v prihodnost in na tak način se v bistvu distancirate in oddaljujete od stvari, ki se vam gnusijo in jih prezirate in na ta način v bistvu ustvarjate vedno večjo moč. In zaradi tega, ker ste močnejši in bolj učinkoviti, je nemoč manjša in ker je manjša nemoč, je manj sovraštva, ker je manj sovraštva, je manj gneva, prezira in gnusa in potem se energija, vaša potencialna energija več ne spreminja v toplotno energijo skozi kožo, kar povzroči zlorabo kože in s tem povzroči spremembo strukture kože, ki dobi potem lahko ime psoriaza, ampak to energijo začnete uporabljati zato, da v bistvu ste bolj učinkoviti v urejevanju odnosov, ste bolj učinkoviti v zaznavanju, kakšni ste, kako se odzivate in kako vplivate na druge ali pa kako ne znate vplivati na druge na način, da bi problem uredili, ampak problem ne uredite ali ga pa celo poslabšate ali pa ga preložite, ga ne vidite, se sprenevedate, se odmikate ali pa ustvarjate senzorno-motorno iluzijo, kjer si predstavljate, da pač življenje pa odnosi niso takšni, kot so v resnici, čeprav vam vaše telo skozi psoriazo kaže, da očitno nekaj že zelo dolg časa, 30 let, zelo narobe in da ne morete najti, kaj to je. Kar pomeni, da govorimo o močni senzorni odtujenosti in motorni odtujenosti oziroma nemoči ugotoviti, kaj v vašem okolju na vas tako toksično in negativno vpliva, da imate tak problem in kaj spremeniti v svojem vedenju, da bi tak problem uredili. In na programih se to v 30 dneh veliko bolj naučite, kot pa z individualno obravnavo. Čeprav seveda je odvisno od resnosti situacije tudi individualna obravnava potrebna, ampak če recimo delam individualno, ali pa tudi moji učenci, če delajo individualno z stranko, ki je na programu 30 dni opazovala, poslušala, razmišljala skozi vaje, ki so bile vodene bistveno bolj natančno in odločno in globoko, kot lahko delate vajo sami doma po spominu ali pa po knjigi. Seveda pridete na individualno obravnavo bistveno bolj pripravljeni, bistveno bolj več veste o tem, kaj ni v redu, kaj je v redu, kje ste v redu, kje niste in je potem tudi seveda in tako meni kot mojim učencem lažje in bolj učinkovito pomagati, kar je za vse dobro, tako za vas kot za nas, ker bolj ko smo učinkoviti, bolj lahko delujemo pri zmanjševanju kroničnih problemov, ker kroničen problem je sam po sebi vedno posledica neučinkovitosti na določenem področju življenja. In seveda, če je vzrok za nek problem neučinkovitost, ne moreš reševati drugače kot z višjo učinkovitostjo. In programi so bili razviti ravno zaradi tega, da bi izboljšali učinkovitost učenja AIQ metode in tudi potem izboljšali učinkovitost individualnega dela, individualnega učenja AIQ metode. Zato tudi raziskave, ki smo jih naredili, pa jih še delamo v prihodnje, tudi jasno pokazujejo, da je kombinacija na programih pa individualno najbolj učinkovita pri odpravi kroničnih težav, tako tudi psoriaze, ki pa je v bistvu, tako kot sem že vmes v odgovoru povedal, težava zlorabe funkcije kože in zaradi zlorabe funkcije kože pride do spremembe strukture kože, ki jo potem v bistvu diagnosticirajo na tak način. In bolj, ko boste lahko svojo notranjo energijo z višjo celostno čustveno zrelostjo in učinkovitostjo uporabili za to, da se boste primerno zavedali in tudi odzivali na okoliščine, na odnose, na dogajanje, manjša bo potreba po zlorabi funkcije kože in manj, ko boste funkcijo kože zlorabljali, bolj bo struktura kože se vračala v normalno. Koliko je pa možno to vrniti v normalno kožo,
je pa odvisno čisto od stanja, v katerem ste in vaše sposobnosti, da se v bistvu postavite, da spremenite svoje vedenje in odnos do sebe ter seveda tudi do drugih, kar je pa pri različnih ljudeh zelo različno. In tako da bolj točen odgovor bi bilo pa možno dati ali na programu ali pa na individualni obravnavi, ko bi se bolj jasno videlo in vedelo, kakšna je vaša specifična situacija. Drugo vprašanje. Pozdravljen Aleš, prosila bi za razlago iz tvoje prakse, kaj vse telo že leta prej kompenzira, preden nastane rak. Kateri tip ljudi je po tvojem mnenju najbolj dovzeten, da zboli za rakom? Je bila zaznana razlika pri tej bolezni med podmornico in letalom? Zanima me predvsem, katere so prevladujoče lastnosti teh ljudi, pomanjkanje zavedanja, katerih čustev je najbolj prisotno oziroma katera čustva so dominantno potlačena ter katera ravnanja prevladujejo, ki so za osebo destruktivna, naprimer nezmožnost ali zelo težko reči nekomu ne. Rak kot tak v bistvu nastane takrat, kadar oseba entropično energijo, se pravi bes, prezir, gnev, gnus, protest in maščevanje ni sposobna izvažati, se pravi ni sposobna dati ven z namenom, da bi s to energijo vplivala na odnose, v katerih je nemočna in ki v njenem telesu aktivirajo produkcijo močne potencialne energije, zato da bi se iz te nemoči izvlekla ven. Se pravi, po izkušnjah je tako, da je rak kot tak, oziroma metastaze ali pa spodivjana rast določenih tkiv v telesu, materializacija sovraštva, materializacija nemoči, materializacija tistega besa in gneva, ki ga oseba ima v sebi zaradi tega, ker je v kronični nemoči, ker jo stvari motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, pa na njih ne more, ne zna ali ne sme vplivati. Se pravi, pride do glavni predpogoj po moji praksi je nepravilna ali neprimerna uporaba agresije ali neprimerna integriranost agresivnosti v osebnostno strukturo. Se pravi, da oseba, ko čuti, da nekaj ni v redu, ko čuti, da je izkoriščena, ko čuti, da jo drugi zlorabljajo ali drugi s zlorabo uporabljajo njo za svoje interese, pa tega ne more dati ven, seveda potem se ta energija more spremeniti v neko drugo obliko in potem pride do povišane notranje energije v telesu, ki postane kronično povišana in seveda potem zaradi kronično povišane potencialne energije pride do tega, da toksičnost okolja človeka je toliko dolga in toliko močna, da pride, da pronica v njegovo notranjost in ta toksičnost v bistvu seveda potem ustvari toksično notranjost v tem človeku, ki se v določenih primerih spremeni v avtoimuno bolezen, v rakave tvorbe. Zdaj, generalno so podmornice bolj nagnjene k taki obliki, čeprav ni toliko spet velike razlike med podmornico in letalom, samo so pa razlike, kje se rakava obolenja, kakšna so tipična rakava obolenja letala, ta so bolj v bistvu pljuča, ščitnica, želodec, recimo pankreas, rak na črevesju, dočim pri podmornici so pa to v bistvu bolj površinski raki, se pravi rak kože in podobni, zato ker imajo, se pravi letalo ima glavno najvišjo koncentracijo potencialne energije v svoji notranjosti, podmornica ima pa glavno koncentracijo potencialne energije na površini telesa in seveda je tam tudi pol večja verjetnost, da pride do takšnega stanja.
Generalno je karcinom kot tak nastane zaradi pomankanja prostora, se pravi, govorimo o preveč energije in previsoke potencialne energije na premalo prostora, ker v bistvu za normalno sintropijo, za zdravo sintropijo, za zdrav razvoj, za zdravo rast potrebujemo dve stvari, potrebujemo energijo in potrebujemo prostor. Če enega ali drugega ni, potem se sintropija začne spreminjati v entropijo. Zdaj, če energije ni, itak ne more priti do rasti in potem tudi prostor ni več pomemben in se rast ustavi, kar pomeni, da se sintropija ustavlja in entropija se pa povečuje, se pospešuje. Če pa je energije dovolj in zmanjka prostora, v takem primeru pa pride do premočne sintropije, ki zavzame ves prostor in potem se v bistvu zaradi stiske, prostorske stiske v tej sintropiji ustvarja huda, hitra entropija, ki je v bistvu razlog za karcinom. Se pravi, podobno se zgodi, če imate preveč ljudi na premalem prostoru predolg časa, pa če niso sestradani oziroma če jim ne vzamete še hrano, tako kot recimo v taboriščih, pride potem do pojava, lahko rečemo, močnih negativnih čustev med temi ljudmi in v bistvu dobimo na nek način, lahko bi tem rekli, rakave odnose, kjer se ljudje med sabo v bistvu sovražijo, polni so zavisti, polni so zamir. In podobno se zgodi tudi med celicami v samem sistemu in potem se iz tega gnusa, prezira in gneva, katerega namen je, da se stvari nehajo, da se, tako kot sem prej razlagal pri psoriazi, da se stvari prekinejo, se v bistvu zgodi to, da če z prezirom in gnusom ne moreš iti stran iz nekega odnosa ali pa nek odnos zaključiti in ga pustiti za sabo, ga toliko spremeniti, da ga ne vlečeš za seboj v prihodnost in s tem ga pustiš v preteklosti, se potem ta energija prezira in gnusa in gneva spremeni v maščevanje. In tudi znanstveniki v bistvu ugotavljajo, da se pri celicah, ki se spremenijo v rakavo obliko, da v bistvu v teh celicah nehajo imeti tako imenovan harakiri odziv, ki normalna zdrava celica, v bistvu normalna nerakava celica ali pa celica, ki ne živi v toksičnem okolju, ko začuti, da ni več v redu, da se njena sintropičnost in notranje ravnovesje in učinkovitost delovanja dovolj zmanjša, v bistvu uniči, ubije samo sebe in s tem v bistvu prepreči, da bi se njena neučinkovitost in njena notranja entropija razširila na okolje. Seveda v primernih okoliščinah se pa ta, lahko bi rekli z tega vidika, da se celica želi maščevati okolju, v katerem je, zaradi tega, ker pač je okolje, v katerem je funkcionirala, bilo do nje toliko toksično in sistem ni mogel to toksičnost dati ven iz telesa, zaradi tega, ker je bila okolica, v kateri je ta oseba funkcionirala, toksična, da zaradi osmoze ne moreš ti imeti noter v notranjosti telesa dobro, pa lepo, pa svetlo okrog tebe, pa vse obratno. In zdaj pri osebah, ki imajo karcinom oziroma podobne avtoimunske bolezni, je senzorno-motorna amnezija običajno toliko visoka, da nimajo zavedanja, v kakšnih toksičnih odnosih živijo in potem seveda tudi ne morejo se rešiti ven iz teh toksičnih odnosov, ker jih ne prepoznajo kot toksične in potem ta toksičnost iz okolja gre v notranjost telesa, ustvarja notranje toksično okolje, proti katerem se telo bori z entropičnimi agresivnimi čustvi, ampak ga zaradi podzavesti in zavesti osebe, ki ne prepozna, proti čemu se telo bori, na kaj jo že leta prej opozarja, se ne pride do dovolj jasnega zavedanja, kaj je potrebno narediti, da bi se to spremenilo.
In seveda se ta toksičnost v notranjosti telesa na določenih organih, na določenih delih telesa spremeni v maščevanje in se lahko potem razvije avtoimunski sistem. In tudi nasplošno, recimo učenje AEQ metode je za take ljudi zelo zahtevno, ker bolj ko skozi vaje čutijo svoje telo, bolj v bistvu vidijo, kako toksičnost imajo v sebi in zakaj in odkje jo sploh dobivajo, kar pomeni, da morajo iti pol v zelo konkretno urejevanje odnosov in vpliv na okolje, za kar pa dostikrat nimajo energije, niti prave volje, pa tudi okolica nima interesa, da bi se te ljudje dejansko pozdravili in bili bolje, ampak od njih zahtevajo, da pač so pozitivni, da so takšni, da ne pokažejo tiste slabosti, pa utrujenosti ali pa razočaranosti nad vsem skupaj, ker pol okolico spravijo v stisko in pol ponovadi tudi taki ljudje na zunaj poskušajo biti pozitivni, borbeni, polni energije in odločenosti, da bojo premagali to bolezen, dejansko pa se ne upajo ali pa ne znajo spremeniti okolice, v kateri so, zaradi katere se jim verjetnost, da bojo to naredili, bistveno zmanjša. Tako da to bi zaenkrat o tem, daj drugič pa še kaj več. Še tretje, zanima me, kako AEQ gleda na stanje grbe, torej preveč potisnjene glave naprej. Opažam, da imam z leta v leto držo, kjer glava sili preveč naprej, četudi se večkrat zavestno spomnim, da se naravnam oziroma jo potisnem bolj nazaj v normalno pozicijo. Že sam ta gib mi je nenaraven, prisiljen in včasih boleč. Velikokrat imam bolečine po zadnjem delu vratu in ramenih, opažam tudi, da imam zgornji del hrbta po nepotrebnem napet. Osnovno stanje za preveč potisnjeno glavo naprej je kronično aktiviran refleks rdeče luči, se pravi startle response, ko se prestrašimo in se stisnemo skupaj, v bistvu hočemo iti stran od nečesa, da se ustavimo, da ne gremo naprej, ker smo se zavedali, da tam, če bomo šli še naprej, da nam preti takšna ali drugačna nevarnost in ali pa recimo, če si predstavljate, da vam nekdo vrže petardo pod noge, pa fejst poč vas ta pok preseneti, takrat greste v ta startle odziv, kjer se stisne trebušna mišica, kjer se stisnejo sprednji del telesa, se zakrči, napnejo se sprednje mišice, skalinsi, SCM in vam bolj glavo potisne naprej, odprete usta, odprete oči, se pravi obraz se spremeni in v bistvu gre oseba v ta držo strahu, držo presenečenja, neprijetnega presenečenja. In seveda, zdaj, če je to samo akutni odziv, pač trenuten na tisti dogodek, potem pa, ko je dogodka konec, se vi vrnete nazaj v pokončno držo, je pač tukaj ni nobenega trajnega problema. Če se pa to velikrat ponovi oziroma vas je velikrat strah, ste velikrat v situaciji, da dvomite, ali boste zmogli, ali da okolica dvomi, da bo iz vas kaj, ali da imate občutek, da si nalagate preveliko breme in vas je strah, ali boste znali to izkoristiti ali ne. In na kakšen način boste lahko to dosegli, to so pa že druge stvari, ker se potem tukaj pridete v kronično zakrčenost telesa in zaradi te kronične zakrčenosti telesa na sprednjem delu se vam kronično spremeni oblika telesa in greste v obliko telesa kot nekdo, ki nosi pretežek križ na ramenih, tako Jezus, ko je nosil križ na Oljčno goro, je bil tudi v taki drži in je imel refleks rdeče luči aktiviran zaradi tega, ker je vedel, kaj ga čaka. In seveda ni bil najbolj prešerno razpoložen oziroma je imel sprednji del telesa zakrčen in je bil v taki drži. Seveda, zdaj, če je oseba je neučinkovita pri uporabi čustev, če je neučinkovita pri vedenju, če zaradi senzorno-motorne amnezije, odtujenosti ali pa iluzije ne zna realno definirati, kaj v bistvu se dogaja z njo, kaj se dogaja v njeni okolici, kakšni so problemi, kako
te probleme ona doživlja, kako se z njimi sooča in spopada, ali pri urejevanju teh problemov pomaga okolica, ali ima funkcionalno partnersko zvezo, kjer si lahko oba partnerja primerno razdelita vloge pri reševanju problemov. Bolj več, ko je tega, bolj težje, ko ve, težje, ko vidi, kaj se dogaja in zakaj se to dogaja, seveda bolj jo je strah prihodnosti, bolj jo je strah tega, kaj bo jutri, kaj bo pojutrišnjem, kaj bo čez 5 minut. In seveda se v takem primeru ta startle response kar naprej aktivira oziroma je kronično zakrčen, običajno že od otroštva naprej. In v takem primeru seveda oseba tudi gre v tako držo, grbasto držo, in ko se je sprednji del telesa zelo skrajšan, mora biti zadnji del telesa podaljšan, ker mora biti še zmeraj neko ravnovesje, in če ste od spredaj prekratki, morate biti tudi zadaj predolgi in se potem zadnji del telesa ukrivi in dobite grbo. Po drugi strani pa, če vas je strah, takrat pomeni, da ste v stresu in da vas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje. Ko vas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, takrat se aktivira zadnji del telesa, se pravi refleks zelene luči, ker potrebujete energijo za to, da boste ustvarjali jezo, veselje, bes, ljubezen ali katerokoli drugo aktivno, agresivno čustvo, zato da boste tisto, česar vas je strah, uredili in odpravili, da bo šlo stran. In seveda, če imate kronično aktiviran strah, imate pa tudi kronično aktiviran refleks zelene luči, ker če ne bi imeli aktiviran refleks zelene luči, bi se bi z obrazom šli skozi dol do tal, ali pa bi šli v klopčič, bi se stisnili v dve gubi, zaradi tega, ker bi bili popolnoma nemočni in prestrašeni in panični, oziroma v takem primeru bi šli že v paralizo. In seveda, ker se vam aktivira tudi zadnji del telesa in pošilja gor v zgornji del telesa, v ramenski obroč, v glavo, potencialno in kinetično energijo, zato da boste naredili stvari, da boste prijeli nekaj, da boste rekli nekaj, da boste pogledali ali z izrazom na obrazu ali pa s kombinacijo vseh teh načinov tisto, kar vas moti, ovira, ogroža, omejuje, česar vas je strah, uredili ali pa urejali sami ali s pomočjo drugih, potem seveda tako energijo zaradi kronične zakrčenosti, nemoči in dvoma nočete, da pride do vaše glave, in vam potem grba, ki jo imate od zadaj, služi kot v bistvu neke vrste hranilnik te jeze, ki se v ta del z kifoze v zadnjem delu telesa ujame noter in se zatakne v zgornjem delu hrbta, namesto da bi šlo naprej do glave in do zavesti, da bi vas prišli, kot ljudje radi so rekli, ali pa še včasih rečejo, izriti v glavo, kva ni v redu, da bi to naredili, da bi to spremenili. In seveda, taka drža vas v bistvu drži v kronični nemoči, kroničnem strahu, kroničnem dvomu, ki pa seveda dolgoročno potem začne izjemno negativno vplivati najprej začne vplivati na dihanje, ker ne morete lepo vdihniti, ker vas zaprt sprednji del telesa blokira pri vdihu, ker prvič ne morete trebušne mišice sprostiti, ne morete odpreti prsnega koša, glava, ki je potisnjena naprej, vam v bistvu stiska sapnik in spremeni glas in otežuje dihanje, še posebej pri vdihu. In taka oseba je prepogosto utrujena, izgorela, kronično utrujena, zakrčena, žalostna, obupana, in seveda iz tega vam pride do tega, da se ne počuti dobro. Seveda to vpliva tudi na srčni utrip in na presnovo in prebavo, ker nepravilno dihanje ali pa mišična zakrčenost sprednjega dela telesa seveda zmanjšuje peristaltiko, zmanjšuje dinamiko spreminjanja oblike prsnega koša in trebušne votline, kar pa seveda negativno vpliva na vse, kar imamo v prsnem košu in trebušni votlini, in vse funkcije, ki jih prsni koš in trebušna votlina od srca, pljuč, želodca, črevesja, ledvic, mehurja, jeter, vranice in tako naprej opravlja, kar seveda osebo v bistvu, če je dolg časa v taki drži, naredi nemočno, naredi slabotno in jo vedno bolj premika v obliko vedenja, ki mu prihaja, ko jo rečemo zombi. Tako da
Seveda je pa potem logično, da ker imate spreden del zakrčen in ste iz ravnovesja in visite naprej, gravitacija vleče glavo proti tlom in morate potem, če jo hočete ohraniti v pokončnem položaju, čeprav takem zvitem naprej, morate imeti pretirano napete mišice zgornjega dela hrbta, zgornje trapeze in erektorje, kar pa potem seveda lahko vodi v močne bolečine v vratu, ramenskem obroču ali v zadnjem delu glave. Za AEQ-jem se pa ta drža lahko počasi spremeni. Najprej izvajam, kjer bolj v bistvu opazite kronično zakrčenost mišic sprednjega konca, potem tudi začnete zmanjševati nepotrebno napetost mišic v zadnjem delu telesa, hkrati pa se učite, kako dvigovati čustveno zrelost, da ta prirojen ali pa kroničen dvom in strah postopoma spremenite v primerno uporabo agresivnih čustev, da uredite tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. In bolj, ko ste sposobni te stvari urejati, manj vas je strah, ali pa vas ni več strah kronično, ampak vas je strah samo akutno, takrat, ko je res nekaj takega bolj zahtevnega, da je prav, da vas je strah, ker vam da tudi več moči ali pa vas naredi bolj previdne, da ne naredite nekaj nespametnega in se postopoma ta drža lahko spremeni v bolj pokončno in se s tem seveda tudi težave, ki nastanejo iz takega potiska glave naprej, ki so na vratu, čeljusti, zobovju, očeh, krvnem tlaku in podobno. Tudi ščitnica je tukaj običajno zelo pod velikim pritiskom in pol ali je preaktivna ali pa premalo aktivna, se to postopoma uredi. Tako, toliko za danes. Hvala za vašo pozornost. Če vam to ustreza, se subscribite na AEQ kanal, da boste bili obveščeni o novostih, novih posnetkih, ki bojo bili gor dani. Ter se vidimo spet naslednji četrtek. Srečno.